Prav simpatično je bilo malo prej, ko se je Erazem Janc zapodil v oblačila in nobeno oblačilo mi ni bilo ljubo. Zaželel si je, da bi nocoj svoj nastop poživo oddelal v narodni noši. Vse smo uredili in v naši družbi v narodni noši... 9-letni Erazem Janc! Tako na pol, v redu, ne? Ljubok pa tudi fajn. Bravo. Erazem, dobro zgledaš? Hvala. Se v redu počutiš? Še bolje. Povej mi, razmišljaš o tem, da bi se nekoč poročil recimo v narodni noši? Tako. Povej mi, kdaj pa je, ker si že ravno omenila poroko, kdaj je po tvoje primeren čas za poroko? Koliko moraš biti star za ohcet? Kakšne 25. Kakšne 25? Mislim, da sva midva že čez. Ja, mala se obirava. Erazem, s kom ti najraje nastopaš ali pa s kom bi najraje igral takole po svetu, pa tudi konc koncev danes? Svojemu dedijam. Aha, kako mu je ime? Miro. Miro? Ja, nič, pa ga pokličmo na oder, ne? Dedi Miro, pridite! Brez vas pa ne bo šlo. Dobar večer. Dobar večer. Gospod Miro, kar pripravite se, mikrofon vas čaka. Katero pesem ste izbrala? Hišca ob cestuji. Dobro. Si pripravljen? Ja. No, Blaž, potem pa... Odar je tvoj, Darja Mila se makniva. Hišca ob cestuji, kako že gre to naprej? Notri. Hišca ob cestuji, notri pa... Notri pa dekle spi, ja? Fantič pa mimo gre.